Preselili smo se pred naš studio, kjer že komaj čakamo na začetek velikega bratskega obračuna. V pomoč o tem pa mi bosta košarkarski sodnik Edo Javor, lepo pozdravljen. Ja, zdravo, živo. In pa nepogrešljivi člen naše ekipe, kar se tiče košarke, Gregor Žvab. Živjam želi, pozdrav vsem gledalcem. Edo, tudi vi imate starejšega brata. Kaj pravite na te bratske obračune? Ja, res ga imam, moj brat Damir. On je Jure Rogaški sodnik. Ja, te obračuni so vedno napeti do zadnje sekunde. Tudi jaz sem z njim bil do pred kratkim, ko je on prestopil v dosti višji nivo, tako da nažalost ga zelo lovim, ampak bomo videli, če bom uspel prijeti do njegovega nivoja. No, Eda in Dina seveda zelo dobro poznate, vendar pa ne samo z košarkarskih igriš. Nekaj gre zgodba glede frizerja ali kako? To je res, ja. Strižeta se v salonu moje mame, tako da ja, imamo tudi malo heca na to zadevo. Včasih s kakšno mašinco lovim po garderobi ali pa igriču. Gregor, nekako imata oba dokaj podobno pričesko kot ti. Ali tudi ti nekako zahajaš k Edovi mami? Jaz v bistvu upravljam to z mojo desno roko, sam doma, ker imam še malenkost krajšo pričesko ponavadi, kot jo ima ta brata Murič. Tako da. Bi pa z veseljem preizkusil, da vidim, kako to profesionalci delajo, ker lahko, da se tudi kdaj jaz malo zastrižem. Ja, vendar pa danes se nisi uredil. Ja. Kje te imam zdaj? Aha. Imam nekje. Grožnja, Anžeta Bašlja. Če želiš, da te pobrijemo. Ne, hvala, tvoji roki ne zaupam. Dobro, potem pa jaz zaupam tvojim komentarjem. Kaj praviš pred začetkom Lige ABA? Začela se bo prav kmalu, dva slovenska kluba, Krka in Olimpija. Dejansko jo komaj čakam. Obe ekipi sta doživeli nekaj kadrovskih sprememb, tudi sama konkurenca v Ligi ABA je, kljub temu, da ni celotna postava Lige ABA, kar se ekip tiče enako kot lani, zanimiva. In pričakujem napete obračune, tudi kar se tiče slovenskega rivalstva med Olimpijo in Krko. In dejansko, kot sem že rekel, komi čakam, da pride konec septembra in da tudi na Sport TV-ju začnemo z Ligo ABA, tako kot se spodobi, s prenosi v živo. No, še prej pa bomo torej videli bratski obračun med Edom in pa Dinom Muričem. Sam se bom zdaj umaknil, Gregor Žva pa bo prevzel taktirko. Torej, drage gledalke in gledalci, pozdravite oba košarkarja, ki se bosta danes pomerila tule pred Sport TV-jem. Številko 11, Union Olimpija, starejši izmed bratov Murič, Dino Murič prihaja iz Novih Jarš in glej ga zlomka, iz Novih Jarš prihaja tudi številka 8 košarkarskega kluba Krka Novo mesto. Edo Murič, mlajši izmed obeh bratov, po podatkih, ki jih ponuja širni splet, centimeter razlike med obema bratoma. In ja, že tale prvi pozdrav vam je lahko nakazal, kako bo današnje srečanje potekalo v tistem pravem bratskem rivalu. Fanta, mislim, da se vseeno spodobi, da si podata roki pred začetkom. S težkim srcem. Vseeno sodnik bo na hitro razložil pravila, ki so povsem jasna, pravil praktično ni. In prvi je do žoge prišel Edo Murič in tudi povedal z 1-0. Torej, če lahko pogledamo iz klubskega vidika, Krka vodi v tem bratskem obračunu s točko prednosti. Dino v preigravanju, tudi on lepo pod obroč, na druge obroče šel z desnico in zaključil uspešno za izenačenje na 1-1. No pa potem še en lep prodor Eda Muriča. No, tokrat pa tudi že prva osebna napaka. Tudi že grožnja sodnika Javorja s tehnično napako Edu Muriču. Ja, bratski obračun že prinaša prva trenja in tudi poskus razdalje Dina Muriča uspešen. Tako imenovani trash talk prisoten tudi pri bratskem obračunu. Sedaj Edo Murič daleč od obroča. Poskuša priti bliže in osebna napaka sedaj tudi Dina Muriča. Po ena osebna napaka na vsaki strani. In tudi prosti met sedaj za košarkarja Krke Eda Muriča, ki ga je zadel. No, celo dva prosta meta. In s dvema točkama Eda Muriča Krka ponovno v vodstvu.
Dino Murić. Preigravanje Dina Murića za zdaj. Daleč od obroča, neuspešno, no potem pa si je izboril prostor in od table žogo lepo spravil skozi obroč. Rezultat je ponovno izenačen. In tudi že prvo, lahko temu rečemo, zabijanje, kajti koš ni ravno primeren za obešanje. Edo vodi sedaj z 4-3, minuta pa še do konca tega bratskega obračuna. Odaje tamo, tu odlična obramba sedaj Eda Murića in priložnost, da vodstvo Krke sedaj poviša na bržkone že neulovljivi 2 točki prednosti, potem pa izjemna blokada Dina pod obročem. Vse je še odprto v tem obračunu, brez osebne napake. V prejšnjem prodoru pa zgrešeno polaganje. Sedaj Dina Murića pol minute do konca. Edo je zgrešil. Eden izmed zadnjih napadov, kajti do konca, mislim, da je še 15 sekund. Ali bo tale obračun izenačen? Edo odlično v obrambi, Dino sedaj v prodoru. Zgrešil je Dino Murić in ali to pomeni, da je Krka dobila na rekovajih seveda prvi obračun v tej sezoni, 6 sekunda in zgrešeno zabijanje, ki pa na koncu ni odločilo tekme in zmagovalec tega obračuna, Edo Murić. A že lahko rečemo, da je Krka letos premagala prvič Olimpijo? Mislim, da je bilo 4-3 na koncu. Dobro, nekdo je zmagal ali pa tudi ne, Krka ali Olimpija, ni vseeno. Kako je takole igrati proti bratu? Ja, takole je bolj za hec, bolj za res. Ne? Zdaj mi se nekaj dalo vse od sem, ampak je dobro, dobro igrati. Še posebej takrat, kadar igrava za res, kadar se pripravljava, tako da delava en drugega delava božga, tako da je super igrati proti bratu in ga imeti tudi za brata. Recimo, da je bilo izenačeno, ker ste starejši brat, mu boste to dopustili, kaj ne? Ma ne. Rečemo, da imamo zmago, ne, pustimo tam mali malo veselja, tako da v torek gre za res, tako da mi bomo dali vse od sebe, da prvo to lovoriko prenesemo v Ljubljano in da odpremo pač to sezono tudi zmago. Edo, tvoj komentar še na tale bratski obračun. Ja, klele, mislim, da nisem pokazala to, kaj drugače dajeva vse od sebe, mislim, kaj igrava ja nena sama, tako da, mislim, je že cel življenje trenil z Inotom, igrava tudi na isti poziciji, tako da, koliko je rekel, en na drugega delava boljšega, dajeva en drugom na svete, tako da, kaj imaš enega tazga sparing partnera, koliko je recimo moj brat, kaj je ista višina, ista konstitucija, vse isto, se lahko navadaš igrati pred takim igravcem, ker konc koncov so oba na poziciji 3 in bo to posebej čez življenje, tako da, jaz sem vesel, da ga imam, da je tak in da lahko igram, ja, ne. Hvala lepa obema torej, da sta prišla, zdaj se vama mudi že na trening, mi pa bomo odšli k oglasom, potem pa se bomo znova oglasili iz studija. Ostanite z nami.